Velik del našega znanja o zemljini notranjosti izhaja iz opazovanja tisočih potresov, ki se zgodijo vsako leto. Pred 5 stoletji je svet večinoma sprejel, da Zemlja ni samo okrogla, ampak tudi enolična kamnina. 200 let pozneje je Sir Isaac Newton med študijem našega sončnega sistema izračunal, da mora biti notranjost Zemlje sestavljena iz precej gostejše snovi kot kamnine na površju. Newtonova ocena skupne gostote Zemlje ostaja praktično nespremenjena do danes. V začetku 20. stoletja so znanstveniki odkrili, da lahko uporabijo podatke potresov za vpogled v Zemljino notranjost. Z razumevanjem časov potovanja potresnega valovanja do potresnih opazovalnic po vsem svetu so znanstveniki izračunali, kje se pojavijo meje med zemljinimi plastmi in kaj te meje predstavljajo. Tako so ugotovili, da je Zemlja sestavljena iz 3 plasti glede na kemično sestavo. Iz skorje, plašča in jedra. Za predstavo o debelini plasti lahko Zemljo primerjamo z jajcem, kjer lupina predstavlja lomljivo zunanjo plast skorjo, beljak predstavlja plašč in rumenjak jedro. Kako so znanstveniki ugotovili, kje so te plasti? Uporabili so čas prihodov potresnih valov do potresnih opazovalnic po vsem svetu. Potresno valovanje zapusti žarišče potresa in potuje v vse smeri. Če se Zemlja ne bi spreminjala z globino, bi potresni valovi potovali naravnost. Ker pa se Zemljina sestava, gostota in temperatura spreminjajo, se potresni žarki odbijajo in lomijo ob mejah plasti, ko se hitrost v plašču povečuje z globino. Novosti v računalniški tehnologiji skupaj s stalnim pojavljanjem potresov pomagajo znanstvenikom izpopolnjevati naše razumevanje Zemljine notranjosti. Glavne plasti Zemlje se razlikujejo po kemični sestavi. Skorja je sestavljena predvsem iz 8 glavnih elementov, prikazanih glede na njihovo relativno količino. Kisik, silicij, aluminij, železo, kalcij, natrij, kalij in magnezij. V tem merilu je skorja pretanka, da bi jo lahko pokazali kot kaj več kot črto. Skorja pod oceani je sestavljena iz gostega bazalta in je debela od 5 do 10 km. Pod celinami pa je debela do 75 km in sestavljena iz manj gostega granita. Razlika v gostoti in debelini med tema dvema vrstama skorje je razlog, da ima Zemlja oceane in celine. Skorjo velikokrat zamenjamo za tektonsko ploščo. Skorja je namreč samo zgornji del tektonske plošče. K tej temi se bomo še vrnili, zdaj pa najprej o 3 plasteh. Pod skorjo je plašč, sestavljen iz istih elementov, vendar v drugačnih deležih. V kamninah so namreč bolj zastopani težji elementi. Kemična sestava 2900 km debelega plašča se le malo spreminja od vrha proti dnu, vendar pa obstajajo izrazite razlike v fizikalnih lastnostih, predvsem razlike v temperaturi in tlaku. Zgornji del plašča je relativno hladen in lomljiv. Njegova debelina pa je med 50 in 120 km. Pod tem območjem postane zgornji del plašča zaradi prave kombinacije temperature in tlaka občutno bolj plastičen in gnetljiv. To prožno območje je znano kot astenosfera in sega do 400 km globoko, odvisno predvsem od temperature. Spodnji del plašča predstavlja 55% prostornine planeta Zemlje. Je gostejši in ima višjo temperaturo kot zgornji del plašča. V središču Zemlje je jedro, ki je skoraj 2-krat gostejše kot plašč, saj je kovinska zlitina železa in ne kamnina. V nasprotju z analogijo rumenjaka v jajcu je Zemljino jedro sestavljeno iz 2 različnih delov, tekočega zunanjega jedra in trdnega notranjega jedra. Čeprav je notranje jedro bolj vroče kot zunanje jedro, je v njem tudi večji tlak, ki stiska atome in spreminja material iz tekočine v trdno snov. V tekočem zunanjem jedru je močna konvekcija, ki ustvarja Zemljino magnetno polje. Zdaj pa nazaj k tektoniki plošč. Kot že rečeno, hladen najbolj zgornji del plašča je lomljiv. Kako je lahko vrh plašča lomljiv, če je enak material v astenosferi prožen? Kot analogijo lahko uporabimo čokoladno tablico. Podobno kot zgornji hladen del plašča, je tablica hladna in lomljiva. Če jo upognemo, se zlomi. Ko jo segrejemo, postane prožna ali plastična in se lahko upogne ali teče. Prej smo omenili, da je skorja samo vrh tektonske plošče. Najbolj zgornji lomljiv del plašča se obnaša precej podobno kot skornja nad njim. Skupaj tvorita togo plast kamnine imenovano litosfera in se premikata usklajeno.
Litosfera je debela 100 km pri oceanskih ploščah in 200 km pri celinskih ploščah. V tem lomljivem območju nastajajo potresi zaradi stiskanja, raztezanja in striga. V milijardah let se je ohlajena površina Zemlje razdelila na premikajoče plošče, ki jim pravimo litosferske plošče oziroma bolj pogosto tektonske plošče. Ker so večinoma bolj plovne kot astenosfera, na njej plavajo. Konvekcijski tokovi, ki jih poganja temperatura, tlak in gravitacija, poskrbijo za mehanizem procesa, ki mu pravimo tektonika plošč. Potresi, vulkani in Zemljino magnetno polje so vsi posledica ohlajanja Zemlje, ko se spreminja del toplotne energije v mehansko. Brez ogromne količine toplote, ki se sprošča iz notranjosti Zemlje, ne bi imeli mehanizma, ki bi poganjal tektoniko plošč. In brez potresov ne bi mogli videti tako globoko v Zemljino notranjost.